Na zadnji delavnici sem dobila zelo zanimivo vprašanje strani enega udeleženca in sicer, kako naj posnamem kratek video za LinkedIn, za katerega ne bom rabil veliko časa, hkrati pa bo dosegel visoko stopnjo odzivnosti. Prva stvar, ki je zelo pomembna, ko delaš video, je, da je vse, kar potrebuješ na začetku, tablica, telefon, računalnik, ne potrebuješ drage snemalne ekipe, to je nekaj drugega, kot če delaš korporativni video za svojo spletno stran. Druga zelo pomembna stvar je audio, se pravi, izberi en dober mikrofon, danes so cenovno te zadeve že zelo dostopne. Postavi se v neko delovno okolje, tam, kjer delaš, je tudi dobro, da se posnameš. Skratka, če govoriš o nekih poslovnih zadevah, mogoče ni najbolje, da se snemaš v svoji domači kuhinji. Osvetli ozadje, fajn je, da si čim bolj osvetljen, da nimaš polovico obraza zatemnenega, to je tudi zelo pomembno. Naslednja stvar, ki je zelo pomembna pri videih, so podnapisi. 80% ljudi si video ne ogleduje tudi zato, ker nimajo podnapisov. Video običajno ljudje gledajo v službenem okolju, kjer si ne morejo privoščiti, da gledajo videe z zvokom, hkrati pa pogosto nimajo pri sebi slušalk, s katerimi bi si ta video ogledali. Podnapise si zelo enostavno naredite na svojem YouTube kanalu. In še ena pomembna stvar, to je vsebina videa. Zastavi eno zanimivo vprašanje, zgodbo, en izziv, problem, ki ga ima tvoj gledalec in potem skušaj to zadevo na koncu razrešiti. Ponudi en odgovor. In na tak način boste doživeli večjo stopnjo odzivnosti. Zelo pomembno pri tem je, da imate na koncu videa call to action. Skratka, povejte gledalcu, kaj naj na koncu vašega videa naredi. Ne obišče vašo spletno stran, naj pusti komentar pod videom, naj mogoče obišče vaš dogodek, ki je na vidiku. Pač povejte gledalcu, kaj naj naredi na koncu. Bolje je, da je video kratek, hkrati pa, da poveste čim več v najkrajšem možnem času.